Pozdravljeni v novi, tokrat že 20. epizodi podcasta Poslušam se. Z vami Polona, gostiteljica, specialna pedagoginja. Zelo me veseli in sem hvaležna, da ste ponovno z mano. Poslušam se, za tiste, ki še ne poznate, je podcast, v katerem gostim strokovnjakinje, večinoma s področja vzgoje in izobraževanja. Seveda pa imamo vmes tudi teme, ki se zelo povezujejo, in sicer tematike z osebnostno rastjo. Vsi, ki me radi spremljate in so vam epizode všeč, bom zelo vesela, če me tam, kjer poslušate te epizode, če jih všečkate oziroma lajkate, ali pa če mi napišete kakšen review. Pa seveda vsake delitve na socialnih omrežjih oziroma kjerkoli sem zelo vesela, pomagate s tem zelo. Označite pa me, da se vam lahko potem tudi zahvalim. V današnji epizodi taka tema je, ki meni zelo ljuba, saj delam v šoli že 15 let z učenci. Pri svojem delu se pogosto srečujem tudi z učenci z disleksijo. In disleksija vpliva res na več področji, več o tem, na katera področja, kako pomagati, pa bo naslednja gostja, današnja gostja, delila prav tudi iz svojih znanj in tudi iz svojih osebnih izkušenj. Res mi je v čast in veselje, da imam takšno gostjo, se pravi Mateja Cvet. Je specialna pedagoginja, mama 3 fantom in tudi Montessori pedagoginja. Tudi v epizodi pove, da so ji pač Montessori materiali blizu, konkretni, zelo v pomoč. Poleg tega je pa tudi avtorica 2 priročnikov in delovnih zvezkov hkrati. Berem z vidom 1 in berem z vidom 2. Drugi del je sistematično in pregledno nadaljevanje prvega. Oba sama tudi uporabljam pri svojem delu in res priporočam. V pogovoru z Matejo boste res našli veliko konkretnih, praktičnih strategij, nasvetov in njenih delitev izkušenj. Se mi zdi res zelo dragocene, zelo hvaležna, da tako iskreno in tako odprto govori o njih. Vabljeni k poslušanju najinega pogovora. Mateja, lepo pozdravljena. Res sem vesela, da sva se uspeli slišati in da danes se pogovarjava o zelo zanimivi in tudi pomembni temi, o bralno-napisovalnih težavah. Ti si na tem področju strokovnjakinja, je pa na tvojem Instagram profilu zaslediti, da imaš pa na tem področju tudi osebne izkušnje. Mogoče pa kar na tak način začneva, če ti je v redu, oziroma boš ti povedala, mogoče kaj zate bralno-napisovalne težave so. Hvala ti najprej za povabilo, tudi jaz sem zelo vesela, da lahko govorimo o tej temi, to so moje najljubše teme in zelo rada govorim o branju in disleksiji in vsem, kar spada zraven. Tako da se tudi jaz zelo veselim pogovora. Dano mi je disleksijo in težave z učenjem branja spoznavati iz različnih zornih kotov, tako z vidika strokovnjaka, ki dela z otroki disleksijo, kot z vidika posameznika, ki ima disleksijo, kot tudi starša, ki ima otroke, ki se učijo brati in imajo pri tem tudi določene izzive. Tako da se mi zdi, da je to recimo ena moja prednost mogoče pri delu na tem področju, da vidim oziroma spoznavam ta področje iz različnih zornih kotov in zato tudi potem lažje pomagam mogoče otrokom, staršem, določene stvari vidim ravno zaradi tega, ker imam tudi sama disleksijo. Moja izkušnja je taka, da sem imela težave pri začetnem opismenjevanju. Sicer sem zelo hitro se naučila brati, ampak imela sem pa, če bi pogledali moje zvezke iz 1. razreda, 2. razreda, to so tipični zvezki otroka z disleksijo, ki so črke vse zrcaljene, slabo zapisane v vrstico, menjave, vidno podobnih črk so prisotne pri zapisu, potem tudi izpuščanja tipična, tako da tudi pri branju sem imela prisotne menjave vidno podobnih črk, čeprav drugače zelo rada in veliko berem in vedno sem rada brala, sem potiho, na glas pa malo manj. Tako da to je bilo potem nekako moja izkušnja, izhodišče potem tudi za začetek mojega dela na tem področju. V okviru društva Bravo sem v bistvu začela že kot, konec srednje šole, delati z otroki, ki imajo težave, in pri tem se je hitro pokazalo, da v bistvu jih zelo lahko razumem, da jim znam pomagati. Kot sama sem tudi razvila veliko kompenzacijskih strategij, ker mi je bil šolski uspeh
taka sem bila izredno pomemben in sem si želela biti uspešna na učnem področju. Imela sem tudi zelo podporno okolje, tako da sem v bistvu razvila veliko kompenzacijskih strategij, ki so se izkazale potem takrat še čist neizkušena, ko sem vstopala v prve odnose z otroki, drugimi otroki z disleksijo, da jim lahko na tak način zelo pomagam. Tako da iz tega se je ven potem rodilo moje zanimanje in pa moja ljubezen za delo z otroki z težavami na področju branja in pisanja, in tako sem se potem tudi daljnim rehabilitologike, kasneje potem za študij Montessori pedagogike za obdobje 3 do 6 let in 6 do 12, ker je to spet ena stvar, ki je zelo konkretna in s temi materiali lahko zelo pomagamo otrokom, ki imajo na področju branja, pisanja, matematike težave. Tako da od takrat naprej to ostaja eno taka vodilna tema pri mojem delu na različnih področjih in službenem in domačem. Tako da ja, to je to. Ja, zelo lepo. Tako v bistvu ti je bila disleksija res dar, če tako pogledaš iz tega vidika, kar si zdajle, če jaz prav razumem na nek način, ne? Ja, disleksija sabo prinaša kar nekaj izzivov, kar si jaz želim razširiti, mogoče splošno je, da disleksija, a ne kot sama neka posebnost ne vpliva le na učenje branja in pisanja, ampak dejansko na celotno funkcioniranje posameznika, a ne? Ker tukaj gre za to, kako funkcionirajo zaznavni procesi, a ne tako na vizualnem področju kot na slušnem področju, orientacija, spomin, priklic podatkov, in vse to ne vpliva samo na to, kako se mi učimo brati in pisati, ampak dejansko na celotno funkcioniranje posameznika. Kako jaz vozim avto, to vsi vejo, ko me poznajo, da vpliva na to, kako grem v trgovino, kako grem na pošto, kako izpolnjujem obrazce, kako komuniciram, kako razmišljam, kako čujem probleme, a ne? Disleksija je dejansko veliko več, a ne kot samo branje in pisanje, dejansko specifičen način razmišljanja in funkcioniranja posameznika. In to prinaša izzive v šolskem sistemu, ki je pač temelji na učenju branja in pisanja, in uspešnost se ocenjuje na podlagi tega, kako dobro ti v bistvu znaš prebrati navodilo, kako uspešno znaš zapisati odgovor, ampak hkrati pa prinaša, se mi zdi, veliko enih tudi darov in zakladov, drugačen način razmišljanja, drugačen način, drugačno zmožnost reševanja problemov, iskanja rešitev, drugačne predstave v svetu, a ne? In to se mi pa zdi, zdaj, ko gledam za nazaj, da je to velikrat moja prednost, ki pa sem jo znala se naučiti ceniti in videti, ravno zaradi tega, ker sem imela okrog sebe ljudi, ki so tudi znali to ceniti. Pa te podpreti, ne? Ja. Se mi zdi res izjemno bistveno, ker si to poudarila, da res ne vpliva samo na branje in pisanje, ker mogoče pa se res tako bi lahko na hitro to sklepali, oziroma je v šolskem sistemu res to najbolj občutno opazno, ampak ja, na celotno funkcioniranje. Res pa je, da naš šolski sistem zelo temelji na branju in pisanju in je res tukaj najbolj opazno. Ti si rekla, da si, mogoče kako je samo podoba, ker dostikrat opazim, ker je ravno branje in pisanje, kljub temu, da imajo učenci, ki imajo težave, recimo na področju izrazitejše, ne, težave na področju pisanja, branja, res lahko tudi tako nekje take nadpovprečne, res izjemno nadpovprečne sposobnosti, bi jaz rekla, ne, da imajo lahko vse, zaradi tega, ker so vsakodnevno izpostavljeni branju, pisanju, ker jim pa ne gre v skladu s temi, mogoče tudi njihovimi pričakovanji, in imajo posledično lahko nižjo samopodobo. Kako je bilo to pri tebi, kaj te je podprlo in kako ti svetuješ? Mogoče je pri disleksiji najbolj specifično to, če že gledamo, kakšni so diagnostični kriteriji za disleksijo. Vidimo ravno to, da prihaja pri otroku do diskrepance velike med njegovimi močnimi in šibkimi področji. Torej, nekatera področja grejo močno pod povprečje, nekatera so pa lahko povprečna oziroma visoko nadpovprečna. In jaz mislim, da so težave za samo podobo, ki jih imajo otroci z disleksijo, tudi z vsemi ostalimi specifičnimi učnimi težavami, ravno iz tega izhajajo, ker kot otrok zelo težko razumeš, in tudi sama sem se s tem soočala, zakaj lahko v bistvu vidim, da stvari razumem lahko boljše kot kdo drug, pa mogoče enako dobro kot kdo drug, hkrati pa preprostega stavka nisem zmožna pravilno napisati, vsebinsko je lahko moj esej vrhunski, notri so pa napake primerne za 6 let starega otroka, a ne? Ja, in je res to težko razumeti otroku, ja.
Jaz sem imela težave s tem, zakaj se mi to dogaja, ne? Zakaj rabim jaz toliko več časa, da si ene stvari zapomnim, zakaj si ne morem zapomniti letnic, ker so si jih tudi sošolci, ki so imeli mogoče učne težave, lahko letnice zapomnili, pa vsebinsko snovi niso mogli razumeti, jaz sem pa snov razumela, si pa letnic nisem mogla zapomniti. Se mi zdi, da to navzkrižje, do katerega prihaja, je otrokom najtežje razumeti in potem se ti čakaj, to pa je nekaj narobe in otroci potem razmišljajo in jaz sem razmišljala, jaz moram biti pa neumna, če si najbolj osnovnih stvari ne morem zapomniti. Se mi zdi, da je to mogoče tisti del, ki najbolj vpliva na samo podobo. Kar je meni pomagalo pri tem, je, da sem vedno imela še druge stvari, ki so me definirale. Torej, da me ni definiral samo učni uspeh, šolski uspeh, ampak tudi recimo uspeh na likovnem področju, na plesnem področju, umetniškem področju, ker so bila pač to moja močna področja. In to je tudi nasvet, ki ga dam običajno staršem, ko delam z njimi, ko imajo otroke z disleksijo. Starši se velikokrat zatečejo v stiski, v to, da otrokom odrekajo tiste krožke, ko imajo otroci slabe ocene. Ampak s tem v bistvu kaj dosežemo? Da vse, kar določa otrokovo vrednost, so samo njegove ocene, ki so pa včasih nižje od tega, kar je otrok v resnici zmožen. Tako da se mi zdi zelo pomembno, da otroci, ki imajo disleksijo, kakršnekoli posebnosti, ali pa vsi otroci nasploh, imajo priložnost razvijati tudi svoja močna področja, čeprav mogoče ta področja v šolskem okolju niso tako zelo cenjena. Sčasoma, ko pa otrok odrašča, bi rekla mogoče druga triada, konec druge triade, je pa zelo pomembno, da ga spodbujamo, da razvija to samozavedanje in samozagovorništvo. V smislu, da v neki točki, jaz sem se naučila iz svoje izkušnje in vidim tudi pri otrocih, da v neki točki enostavno moraš sprejeti, katera so tvoja šibka, katera so tvoja močna področja in da na določenem področju moraš vložiti morda več truda kot nekdo drug, zato da boš prišel do enakega rezultata. Dokler tega ne sprejmeš, se boriš v bistvu v prazno, oziroma brez mogoče uspeha. In ta vidik se mi zdi zelo pomemben in tudi, ko delam z otroki, jih poskušam pri tem osveščati, da se zaznajo, ja, tukaj imam jaz težave, za branje rabim to, pa to, pa to, za pisanje testa rabim te, pa te prilagoditve, zato, ker potem lahko dosežem to, kar si želim. Pomembno se mi zdi, da potem otroci in pa tudi mi odrasli, jaz še zdaj, znamo te stvari tudi potem ubesediti, zakaj rabimo pomoč. Vsak od nas ima močna in šibka področja, pač moje je pisanje in jaz še vedno prosim sodelavke, če imam kaj nujn, mislim, kaj zelo resnega za oddati, vsebinsko vedno nikoli nimam težav, ampak vedno moram nekoga še prositi pri neki, če gre za resne take odgovorne stvari, da pač preberejo za mano za osnovne tiskarske napake, ki se mi še vedno dogajajo. Ampak enostavno to moram sprejeti, če hočem potem napredovati, recimo na poklicnem področju. Tako da, in znati tudi povedati, zakaj jaz določeno pomoč rabim, je pa veliko področji, kjer pa jaz lahko drugim pomoč nudim. In to se mi zdi nekako ključno. Samozagovorništvo, samozavedanje in pa možnost razvijati svoja močna področja poleg težav. Ja, to se mi zdi res zelo pomembno, kar se izpostavlja. Sej specialni pedagog, recimo, ki največkrat, ali pa zdaj tudi inkluzivni, ki dela z učencem, ki ima te težave. Jaz tudi pri svojem delu res poskušam, tako kot si rekla, učence nekje od druge triade, sploh pa v tretji, res opogumljati, da sami, ker tudi, kot si rekla, ne sam, da mogoče učitelj oziroma tisti na drugi strani, da mu je to drugače slišati iz ust, recimo učenca, je res to zelo pomembno tudi za naprej. Sploh se mi zdi, da je nasplošno, da vse nas zelo pomembno, da poznamo, sploh pa če imamo kakšne primanjkljaje, pa res še tu bolj, da se res zavedamo šibkih, pa kako jih pač kompenziramo, hkrati pa tako, kot si rekla, da pač hkrati pa se krepimo tudi na močnih in se zavedamo, koliko enih močnih področij imamo in da jih lahko pa te tudi zelo dobro izkoristimo, naprimer. Zdaj bom tvoj primer, ker res mi je tako lepo oziroma se mi zdi zelo pomemben, tako kot navdih, da si v bistvu napisala priročnik, učbenik, delovni zvezek, ki je lahko pomoč takim učencem, pa imaš v bistvu ravno zaradi svojih, bi rekla, izzivov, ki jih imaš, si lahko na ta način tudi pomagaš učencem, ki imajo podobne izzive. To se mi zdi. Hvala, to je lepo.
Mislim, dejstvo je, Ana, da verjetno ravno zaradi tega, ker sem imela kot otrok podobne težave, zdaj sicer večino seveda skompenziranih, razen recimo mogoče pri pisanju. Ravno zaradi tega se mi zdi, da mogoče lažje vidim, kaj so tiste stvari. Bom dala en primer. Ko recimo učimo otroke črke B in D. Mi vemo, da otroci, ki imajo disleksijo, imajo poleg fonoloških primanjkljajev pogosto tudi primanjkljaje na vizualnem področju in tudi za priklicem podatkom, spomnjenjem in priklicem podatkov. In recimo, ko delamo neke vaje, recimo za pomnjenje črke B in D, in je to asociacija recimo za levo in desno roko, si pomagamo, oblikujemo črke in na tak način si poskušamo zapomniti, kjer je B in D. Recimo jaz kot osebi, ki nima disleksije, se zdi čisto logično, da daš roke in si boš zapomnil, to je leva, to pomeni. Ampak če imaš ti disleksijo, potem veš, jaz se spomnim, ja, ampak v redu, vidim, ampak jaz pozabim, kjer je leva pa desna roka. Torej, ta asociacija ne nujno deluje za otroka z disleksijo. In ravno na osnovi v bistvu teh lastnih izkušenj sem potem kupovala ta priročnik, berem z vidom, da so notri asociacije, ki imajo v bistvu zelo uprimenljive, da si zelo na uprimenljiv način lahko pomagaš s tem, ki je pika, ki je velika začetnica za prepoznavanje, da ja ne recimo z levo pa desno roko, ker ti tako pozabiš, kjer je levo. V tem smislu, se mi zdi, da mi je moja izkušnja lahko v pomoč pri oblikovanju priročnika in vaj za otroke z disleksijo. Vidiš pri tebi, kaj je delovalo, oziroma kaj mogoče malo manj, pri čem si imela izzive. Ja, res super. Mogoče, ko si rekla te pri pisanju, se zdaj mogoče malo izven teme, ampak si se mogoče, ti si imela, če se prav spomnim iz tvojih pripovedov, da si se odločba dobila potem v srednji šoli, če se prav spomnim. Ja. A si imela že tako prilagoditve tudi pri pisanju, ti pomaga recimo kakšen program, to samo korekcijo, ki je zdaj že več teh programov pri pisanju, ali kako bi v bistvu rekla to pisanje pa računalnik, mogoče v tem pisanje računalnik otrok s težavami na področju pisanja. Jaz sem v bistvu, mislim, da smo začeli postopek konec osnovne šole in potem sem uradno dobila diagnozo oziroma pač odločbo o usmeritvi v srednji šoli, kjer sem imela potem predvsem prilagoditev. V tistem času je bilo še malo drugače, kot je zdaj. Manj se je vedelo o tem, tudi manj razumevanja je bilo še vedno med učitelji, sploh v srednji šoli. Imela sem sicer podaljšan čas, potem pa kasneje tudi možnost uporabe slovarja pri angleščini in take stvari, ampak v veliko manjšem obsegu, kakor se zdaj otrokom omogoča prilagoditve oziroma kakor naj bi se jim teoretično omogočalo. Se mi zdi, da smo tukaj vsaj v teoriji naredili korak naprej, v praksi pa je seveda še vedno veliko odvisno od dobre volje učiteljev, čeprav so stvari zakonsko obvezne. Ko govorim starši, vidim, da so še vedno zelo odvisne od tega, koliko učitelj v bistvu podpira otroka, ki ima disleksijo, koliko verjame na nek način v težave, ki jih ima otrok, koliko pa to pripisuje še vedno lenobi in površnosti, za neke dve besedi, ki jih jaz zelo težko slišim. Ker sem jih tudi sama slišala večkrat, saj si samo površna, ampak ne gre za to, ne gre za površnost. Zdaj, uporaba računalnika, se mi zdi, da moramo biti pri tem zelo pozorni. Kdaj uvajamo računalnik, se mi zdi, da je pomembno, da ga ne uvedemo prehitro, predvsem zaradi tega, ker je pomembno, da tudi spodbujamo razvoj otrokove roke in grafomotorike in vizualnega dela pisanja. Se mi zdi, da je to vseeno pomembno, da ne uvajamo računalnika prehitro, kot dolgoročno pa se mi zdi zelo uporaben pripomoček. Tudi sama uporabljam konstantno avtokorekcijo na računalniku in je v veliko pomoč, tako da se mi zdi, da je zelo fajn za otroke, ki imajo disleksijo, potem recimo konec osnovne šole, v srednji šoli, pri pisanju spisov, recimo pri pisanju sprotne snovi. Jaz karkoli na kakršnih koli predavanjih grem, uporabljam računalnik, ne pišem več, in zelo pomaga lahko to, predvsem z tega vidika, ker se mi zdi, da je pri otrocih disleksijo velikokrat težava to, da jim je ta zapis lahko zelo stresen. Ta občutek, da boš nekaj zapisal z naljivnikom in tega več ne boš mogel pobrisati, je lahko en
ena stvar, ki zelo doprinese k stresu. In ko so otroci z disleksijo pod stresom, običajno imajo velike težave s preklicem podatkov. In to vse skupaj je pol en začaran krog. In tukaj se mi zdi, da lahko računalnik pomaga s to funkcijo, da lahko pobrišeš stvari in lepo urediš naknadno, in se mi zdi, da iz tega vidika je lahko zelo uporaben pripomoček. Se mi pa zdi prav, da se vseeno spodbuja začetno opismenjevanje s papirjem in svinčnikom, zato da tudi otrok razvija roko, ker je za razvoj možganov, razvoj roke zelo pomemben. Ker se tudi sama, pač članek na podobno temo, ja, in so tudi strokovnjaki, enako, kot si ti strokovnjakinja povedala, da ja, pisanje z roko na začetku druge sposobnosti tudi s tem krepimo in je tudi izjemno pomembno, da to na računalnik ni prehiter, hkrati pa ja, v višjih razredih, sploh pa v srednji šoli, je pa res zelo tak pripomoček, da lahko olajša in da te samokorekcijske veščine oziroma so te programi, ki res olajšajo in manj stresa. Tako, kot si rekla, večinoma takrat učenci še več napak naredijo, hkrati ja, je priklic še počasnejši oziroma počasnejši, kot običajno. Je pomembno, da če uvajamo uporabo računalnika, tudi zraven uvajamo sistem hitrega slepega tipkanja, da ne gre za to, da otrok ogromno časa lahko porabi za pisanje, če zapis na računalnik ravno tako kot na papir mora biti ustrezno avtomatiziran, da je potem efektiven. Tako da jaz zelo spodbujam, da če gremo v uporabo računalnika, da zraven tudi učimo otroke učinkovitega in hitrega tipkanja, da bo to dejansko potem mu pomagalo, da bo lahko dovolj hiter pri zapisku. Ker ne, vseeno ne bo mogel slediti tempu predavanja ali pa predavanja učne snovi, če bo to tipkanje prepočasno. Mora znati dovolj dobro tipkati, da je potem to lahko dober pomoč. To je v bistvu res zelo ključna, pomembna informacija, ker drugače res iščemo v takem primeru preveč dolgo časa. Ker si prej da vpliva pač na vsa področja, pri klicu, recimo, dostikrat se ne more, se kakšen učenec ne mogel spomniti besede, ne vem, mogoče pokojnina, pa je točen vedel, mi je točen opisal, pa tako, in potem tako, kako, in pa sem mu svetovala, ker pač zahtevala se pa točen ta beseda na testo, opiš tako, kar si meni opisal, pač z večjimi besedami, kjer je prilagoditve, vem, da največkrat se zataknemo glih tukaj pri pisanju, kaj upoštevati, sploh pri angleščini pa tako, mogoče kakšne so tvoje izkušnje, kaj ti tukaj svetuješ konkretno pri teh prilagoditvah. Vem, da je to in za nas pač strokovnjake, pedagoge in za starše, ja. Jaz vidim iz prakse, pa tudi svoje izkušnje, da preklic podatkov je ena večjih težav, ki pogosto ostaja mogoče neprepoznana oziroma ne posvečamo dovolj pozornosti, dejansko pa močno vpliva na otrokovo učno uspešnost. Kaj jaz delam z otroki na tem področju, je to, da najprej jim pomagam ozavestiti, kaj sploh preklic podatka je, da razumejo, kako deluje naš spomin, kako se v bistvu podatki iz kratkoročnega spomina prenesejo v dolgoročni spomin, in jim pomagam razumeti, kako naši možgani delujejo na različne načine, kako osebe, ki so zelo analitične, podatke shranjujejo zelo sistematično v take pojmovne mreže v svojih možganih. Jaz jim ponavadi to kar narišem, da si predstavljajo kot eno omaro, in ljudje, ki imajo zelo analitične možgane, oni v bistvu pospravijo vse, kot da bi rekel, koliko imajo pri zdravniku, po mapicah, po abecedi, vse je označeno sistematično. In potem, ko želijo se nekaj spomniti, enostavno grejo v dolgoročni spomin, seveda karikiram zdaj, ne funkcionira čisto tako, ampak tako prispodoba, grejo v dolgoročni spomin, odprejo predalček besede, vzamejo ven. Pri osebah, otrocih, odraslih, ki imamo disleksijo, pa v bistvu spomin ne funkcionira na tak način. Podatki se v bistvu ne shranjujejo sistematično, ampak mogoče bolj kaotično. Veliko več se jih shrani na različne načine, niso povezani mogoče na tak logičen način, in jaz otrokom narišem, da je v njihovih možganih kot ena polna vreča in vsi ti podatki, ki jih poskušajo zapomniti, padejo v to vrečo, nekam noter. In potem, ko mi poskušamo priklicati podatki iz dolgoročnega spomina, je kot da bi šli z ribiško palco in iskali potem tisti podatek, ki ga rabimo, seveda ga je zelo težko najti in ven potegniti.
Običajno pri tem pomagajo neke asociacije. Torej, otrok mora najti način, na kakšen način pa njegovi možgani lahko podatek izvlečejo iz dolgoročnega spomina v delovni spomin. In včasih jim pomaga za priklic podatka, da si vsako stvar povežejo z določeno barvo, da si podatke povežejo z določenimi, ne vem, rimami, pesmicami, gibi. Meni so vedno zelo pomagale risbice in asociacije. V glavnem otrok mora najti eno svojo, ob pomoči neko svojo tehniko in strategijo, ki mu bo pomagala ta podatek priklicati iz v bistvu dolgoročnega spomina. In to se mora naučiti in to mora sprejeti, da je pač del njegovega funkcioniranja. Tako da to se mi zdi zelo pomembna stvar, da jih naučimo strategije, ki njim omogočajo priklic podatka iz dolgoročnega spomina, hkrati pa da razvijamo mogoče tudi to sistematičnost, da jim pomagamo oblikovati mogoče te pojmovne mreže v povezavi s podatki, povezati znanje, pomagati te povezave najti, zato da jim pomagamo mogoče svoj spomin malo bolj organizirati, da je potem tudi priklic podatka lažji. Je pa pomembno zavedati se hkrati tudi, da tako kot sem že prej rekla, na priklic podatka ima izjemen vpliv stres. Torej, bolj kot je otrok pod stresom, slabši je priklic podatkov. Bolj ko smo sproščeni, lažje besede, pojme, dejstva, postopke prikličemo iz spomina. In otrok mora v bistvu se naučiti tudi umiriti, pred testom se naučiti, da vaj za umirjanje, zato da ne bo toliko pod stresom, ker bo potem tudi priklic podatkov boljši. In to se mi zdi ena od primernih prilagoditev, torej neke vaje umirjanja, pred pisanjem, preverjanja znanja v razredu, ker to je dobro itak za vse otroke. Potem pa ta pomoč z asociacijami, tudi mogoče uporaba svinčnika namesto nalivnika, tudi to običajno otrokom pomaga, da lažje prikličejo podatek, če imajo občutek, da to, kar so zapisali, lahko popravijo. Že ta obremenitev, ne bom se spomnil, je ponavadi dovolj velik stres, da se otrok podatka ne more spomniti. Kaj pa vidim tako, ko delam z otroki, da je pogosto velika težava to, ravno kot si opisala, da se otroci ne znajo pravilno učiti. Torej, da ne znajo si pomagati, da se podatek dejansko iz kratkoročnega spomina prenese v dolgoročni spomin. Tudi to je pogosto težava. Se učijo na tak način, da podatki ostajajo v kratkoročnem spominu. Tako da to je velikokrat problem in to potem lahko vidimo potem, da otrok ve, točno vem, kje je bilo napisano, s kakšno barvo je bilo napisano, ampak ne morem se spomniti. Največkrat zaradi tega, ker otroci gledajo v učbenik, gledajo v kartončke, gledajo v zvezek, medtem ko ponavljajo učno osnov, kar pomeni, da se potem asociacija za priklic podatka fiksira na vizualno sliko tega učbenika oziroma lista. In potem, ko tega lista ni pred sabo, asociacije ni in podatka ne moreš priklicati. Razlogov je še več, samo to je en izmed njih. Želela sem poudariti predvsem to, da je pomembno tudi, da jih učimo tehnik učenja. Se mi zdi, da je na tem še vedno premalo poudarka. V osnovni šoli ogromno enega pomnenja podatkov, od njih zahtevamo, noben pa jim ne pove točno, na kak način se učijo. Jaz mislim, da bi mogel biti predmet o učenju v osnovnih šolah in o načinih učenja, o načinih razmišljanja, reševanja težav, o izvršilnih funkcijah, ki ima tudi veliko otrok težave s tem, pa bi bilo verjetno težav malo manj. Ja, to se strinjam, sploh tudi glede učenja. Mi smo zdaj tudi na šoli, ker izvajam dodatno strokovno pomoč, smo izvajalke dodatne strokovne pomoči za neki ur pač delavnice. Ni predmet, ampak saj neki pa je, ker smo tudi mi res opažamo, da je na tem področju res pač veliko, bi rekla, potrebe. Pač res tega manjka otrokom. Kakor si rekla, podatkov je veliko, kako pa pač to res potrebujemo najti naš, pač imeti predstavljen več strategij možnih, potem pa izbrati eno tako, ki je nam najbolj pač pisana, uporabna, mogoče za kakšen predmet. To je ena strategija, lahko za druga, oziroma tako. Ja. Hvala, da si to
izpostavila. Ja. Mogoče za branje, ne? Da zdaj smo malo več pisanju posvetile, kar mi je tudi super, pa mogoče vse nekaj o branju. Mogoče kako, kad disleksijo naj bi se pač diagnosticirali, ko je učenec že v osnovni šoli, ne? Ko pač se že, bi rekla, ne? Ker to je taka definicija, ne? Da je na področju branja in pisanja. Kako pa mogoče v predšolskem obdobju lahko zaznamo, sama si že prej na svojem primeru povedala, da si v bistvu že dosti hiter, ampak da so se pa že, če prav razumemo, opazile, mogoče, ko zdaj za nazaj gledaš določene izzivi, no? Tako, mogoče to za predšolsko oziroma kako pol na branju, tako v tem smislu. Ja, praksa je taka, da je uradno povečinoma otroci so diagnosticirali po 3. razredu oziroma konec 3. razreda in dalje, predvsem zaradi tega, kako so zastavljeni naši učni cilji, ker se konec 3. razreda od otroka pričakuje, da bo znal brati in pisati, in če tega ne zna, potem začnemo razmišljati, zakaj to ne zna. Kar je za moje pojme ena velika napaka in škoda, ki jo delamo otrokom, kajti od 3. razreda dalje cilj več ni učenje branja, ampak je uporaba branja za pridobivanje novega znanja. In takrat je prepozno reševati težave z učenjem branja. Jaz zelo si želim, da bi se to premaknilo na bolj zgodaj, ravno zaradi tega, ker je pomembno, da prepoznamo težave idealno, preden se otrok začne učiti brati oziroma v zgodnjih fazah učenja branja. Branje je v resnici precej bolj kompleksen proces, kot si večina nas odraslih mogoče predstavlja. Si mislimo, poznaš črke in boš bral. Ampak v resnici branje zahteva kar nekaj usvojenih predbralnih spretnosti, ki so vezane tako na fonološko, na slušno področje, kot na vizualno področje. In otrok, da lahko bere, mora najprej veliko pred tem zaznati, da so besede v resnici sestavljene iz manjših enot, iz zlogov, iz glasov, in se mora naučiti jih dobro prepoznati in z njimi manipulirati, da bo v resnici potem lahko šele bral. Potem v naslednji fazi mora usvojiti povezavo med tem, da vsaka črka ima svoj glas oziroma vsak glas ima svojo črko, in potem v začetnih fazah branja otrok, ko bere, v bistvu izgovarja zaporedje glasov in mora te glasove združiti znati skupaj, torej narediti sintezo in to primerjati z besedami, ki jih ima v svojem slušnem spominu. In na tak način v bistvu bere, da razume to, kar je sam sebe slišal na glas prebrati. Šele kasneje v bistvu začne potem zaznavati, da so pisne besede v bistvu iz manjših enot vizualnih sestavljene, iz zlogov, in brati po zlogih ali pa vleči, in učinkovit bralec postane pa, ko branje ni več v bistvu ne temelji na slušnem kanalu, ampak na vizualnem kanalu, in besede začne prepoznavati kot slike. Najprej pogoste besede, kot so na primer in ostale veznike in mačka, kuža, te besede, ki se pač nekaj pogosto pojavljajo, kasneje pa tudi daljše besede. In takrat je v bistvu branje tekoče, ko preide na to vizualno branje. In naprimer, da mi lahko tako beremo, poleg tega, da moramo slišati vse glasove, ki sestavljajo besede, da moramo znati združiti glasove, ki sestavljajo besede, moramo znati tudi prepoznati majhne razlike med obliko posamezne črke, moramo znati biti sposobni si zapomniti obliko besed, zato da bomo lahko tekoče brati. Ampak tudi še ena pomembna stvar je, da morajo biti naše oči sposobne enakomerno slediti vrstici od leve proti desni, od zgoraj navzdol. To so pa vse veščine, ki so pravzaprav se razvijajo že v predšolskem obdobju, in primanjkljaje na teh področjih oziroma neke potenciale oziroma neke zaostanke, sum, da se bo nekaj pokazalo, vse to lahko opazimo že v predšolskem obdobju. Pri otrocih recimo lahko opazujemo, kako otrok sestavlja sestavljenko. Če ima otrok velike težave, košček puzla, govorimo o puzlih, 12 kosov ali pa 10 kosov, umestiti in pravilno orientirati, da bo ga lahko sestavil. Že to so ene stvari, ki nakazujejo na to, da ima otrok težave z orientacijo. Če ima težave s tem, da sledi recimo premikajočemu predmetu z očmi v predšolskem obdobju, ko pričakujemo, da bo imel tudi težave z sledenjem vrstici.
če ima težave s tem, da recimo določenih glasov ne izgovarja, da je razvoj govora upočasnjen, lahko pričakujemo, ne nujno, ampak pogosto imajo ti otroci potem težave tudi s fonološkim zavedanjem oziroma je razvoj fonološkega zavedanja upočasnjen in posledično tudi razvoj branja in pisanja in vse te stvari pravzaprav lahko opazimo, zaznamo že v predšolskem obdobju. In moja izkušnja je, da če to opazimo pravočasno, lahko veliko bolj učinkovito pomagamo, preden se otrok začne učiti brati in pisati. To poskušam deliti tudi na Instagramu, na strani Male šole, predbralne ideje, predbralnih in predpisalnih spretnosti, predvsem zato, se mi zdi, da na tak način v bistvu lahko otrokom pomagamo. Ko so pa otroci starejši, ko imamo pred sabo otroka, ki ima težave z branjem, je pa velika verjetnost, da pri njem nekateri od teh zgodnjih procesov na področju fonološkega zavedanja in vidnega zaznavanja niso bili usvojeni. A ne? Če gremo potem mi v naš specialno pedagoško diagnostiko, pri večini teh otrok opazimo, da bodiši slušna analiza, sinteza nista ustrezno razvita, da njegove učke ne sledijo enakomerno od leve proti desni, da ima težave z vizualno orientacijo, ampak to so vse stvari, ki so se kazale že v predšolskem obdobju ali pa takoj na začetku, ko je otrok prišel v prvi razred, se vse to že dale povideti, marsikatere težave bi lahko na tak način preprečili, tako da tukaj ni potrebno, da gre dejansko za diagnostiko disleksije, ampak samo pomembno bi pa bilo, da bi generalno preverili, kakšne so otrokove predbralne in predpisalne spretnosti, preden gre v šolo, ker so predbralne in predpisalne in bi bilo logično, da jih preverimo, preden se bo začel učiti brati in pisati. Ne? Ja, veliko lažje je, ne, tudi za otroka prvič, ne, tudi, če že gledamo samo podobo, ali pa tudi tako, no, veliko lažje, tudi, ker ni učne snovi, ne, tega je veliko lažje nadomestiti, oziroma pač te primanjkljaje delati na njih, jih nagrajevati in tako, nadgrajevati. Ja. Oprosti, veš kaj, Sindri na rojstni dan sem si naročila na mimo vrste darilo, ga moramo 3:30 dostaviti. Ja. Aha, ja, ni panike, saj bom pač izrezala ta, ja. Ne. Se mislim, da sem itak, pa se da te primanjkljaje lažje v bistvu, pač lažje urmo otroka, pa mogoče tudi več je tudi par urah dodatne strokovne pomoči časa, ker nismo tako obremenjeni z drugimi učnimi snovmi, se mi zdi, da je veliko lažje in za otroke in tudi za izvajalce, a ne? Ko pa res se da, kar. V idealnem šolskem sistemu bi otroke, ko pridejo v prvi razred, v polletju, po mojem, mogli preveriti njihovo fonološko zavedanje in pa vidno zaznavanje. In mislim, da bi lahko marsikaj zamejili, staršem dali na svet, te stvari se dajo tudi doma. Če imajo starši konkretna navodila, ideje, zelo lepo razvijati tudi doma. A ne samo vedeti morajo, oni ne vejo, nimajo tega znanja, ne znajo teh stvari prepoznati. In mislim, da bi bilo prav tako, kot se preverja branje, a ne nekako generalno v 3. razredu, da bi bilo prav, da bi se predbralne in predpisalne spretnosti preverile v 1. razredu otroka, kar generalno celotno populacijo. To je moja utopične sanje, želje. Ne, se strinjam, res. In govoriva o tem in mogoče enkrat iz utopije v realnost. Tako da, sanjamo lahko, oziroma je prav, da govorimo o tem. Se strinjam. Ti si tvoja, pa da mogoče še malo na tvoja 2 priročnika, meni sta res zelo uporabna, zelo sta fajn. Mogoče še malo, kako si jo zasnovala, kako pač pošte malo več, zakaj je bolj v en usmerjen, pa drug, pa mogoče tako. Jaz sem želela predvsem, se mi zdi, da če gledamo specialno pedagoško področje ali pa področje mogoče učiteljev, se mi zdi, da se znanje o pomenu fonološkega zavedanja za učenje branja kar lepo širi, da večina ljudi, ki dela na tem področju z otroki, upam, da to zna opaziti in prepoznati, medtem ko se mi zdi, da težave na področju vidnega zaznavanja so pa še vedno premalo prepoznane in tudi večina učiteljev
nima dovolj znanja o tem, kako vidno zaznavanje vpliva na branje in hkrati tudi splošno na učenje. Tako da jaz sem se že v okviru diplomske naloge pač osredotočila na to temo in to zdaj tudi nadaljujem raziskovanje na tem področju vidnega procesiranja. Tako da tudi priročnika berem z vidom 1 in 2 sta v bistvu usmerjena v urjenje vidnega zaznavanja. Moja želja je bila, da je prvi del narejen tako, da ga pravzaprav lahko uporabljajo šolski in predšolski otroci in je namenjen bodisi tistim, ki so v šoli pa imajo z učenjem branja težave, ali pa predšolskim otrokom, ki se šele pripravljajo na učenje branja. In želela sem izpostaviti mogoče v prvem delu tisto najbolj tipično težavo, ki jo imajo otroci, in to je prepoznavanje vidno podobnih črk. In sicer B in D sta najbolj tipična taka znaka, ki jo odrasli prepoznamo pri otrocih, ko imajo težave z branjem. Tako da prvi del je predvsem usmerjen v to razvoj osnov vidnega zaznavanja, vidnega sledenja, vidne diskriminacije, vidne orientacije, vidnega dekodiranja in potem branja. Medtem ko drugi del se pa mogoče osredotoča bolj v prehod iz tega začetnega branja v tekoče branje in je usmerjen v bistvu v razvoj teh vizualnih strategij za tekoče branje. Ker pri otrocih, ki imajo disleksijo, pogosto zelo dolgo ostanejo na črkovanju ali pa recimo besed ne preberejo do konca, torej niso razvili nekih učinkovitih strategij branja, in v drugem delu so vaje usmerjene v to, da jim pomagamo razumeti, da v bistvu so najprej prepoznavanje kratkih besed kot vizualnih celot, potem v to, da so dolge besede tudi sestavljene iz manjših vizualnih celot in da si na tak način lahko pomagamo pri branju dolgih besed. To je strategija, ki jo otroci, ki nimajo težav, pogosto čisto spontano usvojijo, pri otrocih s specifičnimi učnimi težavami, s disleksijo je pa to lahko težava. Proti koncu pa se priročnik potem usmerja v branje besed do konca in branje podobnih besed. Kaj mislim s tem branje besed do konca? Otroci, ki imajo disleksijo, pogosto preberejo začetek besede in konec besede ugibajo. To je tudi eno od takih znakov, po katerih disleksijo lahko prepoznamo. Tako da tukaj so notri vaje, ki so pač usmerjene v to, da otroku pomagamo pri tem, da se uči besedo prebrati konca in da se uči brati besede, ki so podobne med seboj. Torej, da se uri v tem natančnem branju tudi dolgih besed. Tako da sta v bistvu nadgradnja eden drugega. To je bil tudi moj namen. Ja, res sistematično, ker pač si šla. Mogoče bi tam, ker si rekla, da pogosto pač menjavajo BD, bi mogoče povedala, da lahko pa tudi ne menjavajo samo BD, oziroma mogoče več o tej menjavi, da kako... Do menjave v bistvu črk pogosto prihaja. Zdaj razlogi so različni, ampak če govorimo o črkah, ki so si med seboj podobne, torej to so črke lahko B, D, P, B, Z, S, E, A, O, A, kar nekaj je teh parov, M, N, U, N, pri malih, govorimo o malih tiskanih črkah. Tukaj gre v bistvu za črke, ki se med seboj razlikujejo v zelo majhnih podrobnostih. Večina teh primerov, ki sem jih naštela, gre zgolj za orientiranost simbola. Torej, kako je simbol orientiran, definira, katero črko predstavlja. V bistvu gre pa, če govorimo v primeru B, D, P, za identičen simbol, samo orientacija simbola je drugačna. In v bistvu težave s prepoznavanjem teh simbolov izhajajo ravno iz tega, da otrok ima na splošno težave z prepoznavanjem oziroma z orientacijo, vizualno orientacijo, prepoznavanostjo orientiranosti simbola. Potem pa imamo druge črke, kot so recimo M in N, ki se pa razlikujeta v bistvu v drobnih podrobnostih, ali pa O pa A, ki je drobna podrobnost plus recimo razlika v orientiranosti, odvisno v kateri pisavi je A zapisana. Tako da v ozadju težav s prepoznavanjem teh črk so pogosto vizualni primanjkljaji in ker dejansko nima otrok nobene opore. Če mi izolirano gledamo črki recimo B in D ali pa recimo U in N, mali tiskani, potem v bistvu edini način, po katerem lahko prepoznamo, ali gre za U ali N ali B ali D, je na podlagi pač njegove orientiranosti. In če imaš ti z orientacijo težave, seveda boš
ne boš mogel tega prepoznati, ne rabiš drug način, ki ti bo pomagal črko prepoznati. Ne? Poleg menjav vidno podobnih črk pa so še druge težave, ki so najbolj tipične. Ni nujno, da je ta del prisoten, da ima otrok disleksijo, lahko ima orientacijo v redu, pa ima mogoče težave ne vem, s fonološkim delom ali pa mogoče z težave z dekodiranjem, a ne, torej, da težko zazna drobne enote znotraj besede, ali pa ne more združiti črk v celoto, a ne. Tako da B in D ni tista mogoče, je najbolj taka tipična stvar, ker vsi prepoznajo, otroci z disleksijo menjajo B in D, ampak ni to edina stvar, ali pa celo ni nujno, da je tudi prisotno pri otroku, a ne. Ja, najlepša hvala za to dodatno razlago. Se mi zdi, tukaj sem želela to, kar si tako lepo pojasnila. Tako za vizualno podobne črke. Hkrati so pa še tudi te slušno podobne in tudi lahko na tem. Tudi fonološki vidik je seveda zelo pomemben pri branju in večina otrok z disleksijo, zdaj tako, če gledamo, kaj so pokazale raziskave, ko se je začelo v bistvu razvoj prepoznavanja disleksije, so najprej raziskovali vizualno področje, potem pa z razvojem teorije jezika je prišlo v ospredje pač fonološko področje, ki zdaj nekako ostaja v ospredju, a ne ta fonološki vidik disleksije. Čeprav v zadnjih letih se pa ponovno razvijajo tudi vizualne teorije disleksije in nekako jaz verjamem in vidim v praksi, da gre običajno za kombinacijo obojega. Če ima otrok težave, predvsem v začetnih fazah opismenjevanja, so pogosto prisotne izrazite težave s fonološkim zavedanjem. Če pa se mogoče težave kasneje šele pojavijo, ko se od otroka pričakuje prehod na tekoče branje, so pa pogosto pri njem v ospredju vizualni primanjkljaji. Pri otrocih, ki imajo pa najbolj izrazite težave in težave tudi najdlje časa vztrajajo, so pa največkrat prisotna oba tipa težav. Tako da je disleksija je dosti kompleksna, in vpliva res na, ne samo na branje, ampak dejansko na celotno funkcioniranje. Hkrati bi pa tukaj rekla, res tako, ker si že ti prej omenila tvoj profil, mala šola, pa blog, ki imaš, je res tako, sploh že v predšolskem ali pa v teh nižji, bi rekla, sploh prvi, tudi drugi triadi, res lahko preko veliko stvari, lahko preko igre, na igriv način in veliko dejavnosti, pač idej lahko najdejo tudi pri tebi. Tako da to se mi zdi pač tako zelo pomembno, da preko igre, ki jim je že tako mogoče, pa že to potrebuje, hitreje se utrudijo, saj moje izkušnje pač pri delu so tako in res potrebujemo biti na to še bolj pozorni, da jih ne, tako, kot si rekla, po eni strani je zelo pomembno, da pač te delovne navade oziroma pač v šoli učne, tako, kot si sama rekla, si imela to zelo dobro razvit, to je zelo pomembno, po drugi strani pa tudi ta preutrujenost oziroma boš ti mogoče še malo več o tem, kako to. Tako je, kot si rekla, večina otrok z disleksijo v bistvu ne mara brati in se ne mara učiti brati in jim je učenje branja naporno. Hkrati, predvsem pa zaradi tega, ker je pogosto neučinkovito. To so otroci, ki doma sami starši ogromno enega truda vlagajo učenje branja, rezultatov pa kar ni. In seveda, tako če biti otrok motiviran, če se na branje nikamor ne premakne. Zato je zelo pomembno, da ko delamo z otroki, da so vaje res sistematične, da niso predolge, zaradi tega, ker s trajanjem branja se število napak povečuje in v bistvu te specifike, ki jih ima otrok, še utrjujejo. Zato je bolj pomembno, da bere otrok pogosto, pa rajši manj, pa je pri tem motiviran pa zadovoljen. Zelo pomembno je pa, da naslovimo tudi vse te stvari, o katerih sem prej govorila. Torej samo branje, v smislu nekega guljanja branja, pri otrocih z disleksijo ne bo naredilo napredka, ne bo učinkovito. Pomembno je, da v bistvu naslovimo primanjkljaje, ki so ozadje težav z učenjem branja. Tako da to pa vse lahko delamo skozi igro. In je tudi običajno bolj motivirajoče za otroke, lažje delajo in pomembno je, da se ob tem čutijo uspešni. Mi moramo svoje vaje, ki jih damo otroku, prilagoditi tako, da bo on imel ravno pravšnji izziv, da mu bo malo težko, ampak ne tako težko, da ne bi mogel izziva premagati. Torej mora imeti ves čas ta občutek, da mu gre, da napreduje
drugače v bistvu ne bo motiviran in se pri učenju ne bo počutil dobro. Vsi pa vemo, da se v bistvu učimo samo takrat, ko se počutimo dobro, varno in ko imamo občutek, da smo uspešni. Tudi mi najrajši delamo samo stvari, v katerih smo dobri. Tiste, kar nam ne gre, bi se pa tudi odrasli najrajši kar izognili in enako je pri otrocih. In to moramo upoštevati tako doma kot v šoli, ko vadimo branje z otroki, da moramo pač prilagoditi svoj način dela temu, da se bo otrok dobro počutil, da se bo počutil uspešnega, da bomo v bistvu se usmerili tudi v te stvari, ki so v ozadju branja in hkrati, da bojo vaje učinkovite in ne bojo predolge. Ja, pa mogoče isto, pri pisanju, da je tudi mogoče običajni treningi pisanja ali pa tako, kot si prej rekla, ko so mogoče pač stara šola, so pač res se včasih slišali, ni dosvado ali pa je samo površen, in pač 10-krat prepisal in je šel 10, pač zaradi... Ja, ne manj, ja. Tako da bi res dobri nasveti, hvala za to. Mislim, da smo večino zajeli. Bi mogoče še kaj, kar se ti zdi zelo pomembno, pa da nismo dovolj poudarjali, oziroma si želiš še kaj poudariti, izpostaviti, tako, kar se ti zdi za disleksijo oziroma za starše ali pa tako druge poslušalce, ki jih to zanima, pomembno. Mogoče še ena stvar je taka, jaz si zelo želim, da bi starši imeli dostop do informacij o tem, kako poteka proces učenja branja in pa seveda tudi pisanja, ker se mi zdi, da bi potem dosti lažje razumeli, kje je težava, kje se otroku zatakne. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da opolnomočimo starše, da bodo znali svoje otroke ustrezno doma podpreti. Ker oni so v bistvu tisti, ki jim doma nudijo največ pomoči pri učenju, po večini, če je otrok prihaja iz spodbudnega okolja, drugače seveda to šola, šolska svetovalna služba, ampak pri otrokih, ki prihajajo iz spodbudnega okolja, se mi zdi pa zelo pomembno, da poskušamo vse starše maksimalno podpreti, da bojo imeli čim več znanja o tem, kako te procesi potekajo. Jaz vem, ko delam starši, da nimajo pogleda. Za te stvari, ki so mogoče za nas specialne pedagoge samoumevne, oni tega znanja nimajo in si želijo pomagati mogoče, pa ne znajo, pa ne vejo kako, in se mi zdi pomembno, da jih pri tem podpremo. To sem jaz poskušala narediti v uvodniku obeh dveh priročnikov, neke osnovne informacije o učenju branja staršem podati, da bi lažje razumeli in podpirali otroke. Jaz vedno probam izhajati iz tega, da se vsi starši trudimo maksimalno za dobro otroka s tem, kar vemo in znamo. In tudi, kadar imam občutek, recimo, da mogoče starši ne zmorejo pomagati tako, kot bi bilo treba, in moj prvi instinkt jih naučiti, pokazati, podati znanje, da bojo znali otroka podpreti, tako pri učenju branja in pisanja, kot na področju recimo motivacije, kot na področju samopodobe. Se mi zdi, da je prav, da je naša naloga specialnih pedagogov in učiteljev, da opolnomočimo starše, da otrokom doma bojo znali tudi pomagati. In mislim, da tako bomo bi lahko marsikatero težavo še v bistvu omilili oziroma preprečili. Tako da se mi zdi to zdelo starši eden ključnih vidikov oziroma ključnih nalog, ki jih imamo specialni pedagogi v šolah in vrtcih, pa tudi konec koncev skozi podcaste, na Instagramu, na blogih, da v bistvu dajemo staršem informacije, da bojo znali pomagati svojim otrokom. Ja, tukaj se tudi jaz zelo najdem v tem, tako da res, da pač opolnomočimo starše in tako pomagamo otrokom, in tako, kot si rekla, do boljših rezultatov, do boljše samopodobe, do tega, da se tudi otroci pol s časoma bolj poznajo svoje močna, svoje šibkejša področja in znajo, tako, kot si na začetku lepo povedala, pol tudi pač samo zagovorništvo razvijati. Jaz se ti bi še enkrat zahvalila, meni se zdel pač, še jaz sem tako pač, mi je res zelo bil zanimiv pogovor, tako se mi zdi, da si toliko enih pomembnih informacij
za starše oziroma za vse strokovnjake, ki delajo z otroki, ki imajo specifične učne težave, mogoče ne samo na področju branja in pisanja, mislim, da kar širše, no, res si dala veliko takih pomembnih poudarkov, tako da je res najlepša hvala še enkrat, no, da si si vzela čas in pač predaješ to znanje naprej. Hvala tebi za vabilo, mi je v največje veselje, tako da kot sem rekla že na začetku, jaz o tej temi zelo rada govorim in se mi zdi pomembno o njej govoriti in si želim širiti znanje, zavedanje o disleksiji, učenju branja med vse, ki jih to zanima, med vse, ki delajo z otroki, ki se učijo brati, med starše, tako da sem vesela vsake prilike, da spregovorim o tej temi, tako da hvala tebi v bistvu za vabilo. Ja, z veseljem. Lepo bodi. Hvala vsem za poslušanje. Nasvidenje. Ja. Hvala za vašo poslušanje in pozornost. Se slišimo spet naslednji mesec. Lep pozdrav.